se prikradejo, da tvoj zubek pod blazino zadarijo. Zabaviščni park. Renato je živel v zabaviščnem parku in to je pomenilo, da svoje žepnine ni mogel obdržati niti 5 minut. Mami, mi daš denar, da grem na vrtiljak? Pa ja, nisi porabil že vsega, kar sem ti dala. Mogoče boš imel srečo. Miške ti lahko prinesejo kaj za tvoj zob. Kaj res? Upam, da kaj dobrega. Ni več igrač? Toliko otrok je zgubilo oblečne zobje, biste mi ga ramo kot živita. To je katastrofa, minister. Samo ena rešitev je. Ja, vaše veličanstvo. Samo tokrat, kot posebno izjemo, bomo temu otroku morali dati nekaj denarja. Saj imamo denar, če se ne motim. Ja, ogromno, ogromno, mislim, vsaj upam, no, v sefu. Ogromno? Temu ne bi rekla ogromno. No, prav, to mu dajte. Stemnilo se je že, ko je Artur pristal z Gizelco in Tinetom. Pa smo tu, ljubčka moja. Pridi. Sob je privezal na nitko. Zakaj pa je to naredil? Najbrž zato, da ga ne bi izgubil. Povleci ga. Kaj? Na pomoč! Hej, to je moj zob! Kaj pa darilo? Hej, vrnite se! Artur, pazi! Pazi! Artur! Artur! Pozdravljen, Artur, stara sablja. Še nikoli nisi tako dobro zgledal. Za božjo voljo, kako naj pridem ven? Oh, ne, ogledalo je. Samo odsev je. Kako naj pridem ven? Darilo, daj mu darilo. Saj ga ne zasluži. Kaj? Moraš, to je tvoja služba. Jaz dobro vem, kaj bi mu dal. Eno pošteno pridigo. Nikoli si videl tanskega kovanca. Da ne, mi mišje glava. Ne, ne, ti bo. Kaj gor pet?